Pravljica o kravici Ciki iz Bohinjskih planin. Kravica Cika je bila najlepša svoje vrste v celotnem bohinjskem okolišu. Za njo so se bojazljivo obračali vsi tamkajšnji pekci. Bila je sicer za tretjino manjša kot številne tuje priseljenke, ampak dajala je tudi za neverjetno tretjino več mleka kot vse tujke, kar si je štela še v posebno čast. Nenadkriljiv občutek vzvišenosti in njeno dojemanje lastne pomembnosti nad celotno čredo je bil viden že vdaleč. Mu, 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 grem takoj domov, če kdo daje več mleka, od Triglava do tu. Mu, mu, se je prevzetno vržičkala. Značilna rdečkasto rjava barva jo je ob nenehnem cinglanju umetelno izdelanega bronastega zvonca pod vratom naredila še posebej prepoznavno in kot tako res enkraten dodatek čudoviti pokrajini Bohinja. Dolg vrat ji je pokrivala tanka in nagubana koža in za malo kravico je bila res postavna, prav skladnih telesnih oblik. Na kratki glavici so ji tičali tanki rogovi, ki so bili grozdeče obrnjeni naprej, tako da so se ji nesojeni snubci raje izognili že nadaleč. Rdeča cikasta barva je bila zakon in bleščeč simbol za najodličnejše slovensko govedo, značilno prav za neokrnjena bohinjska prostranstva. Cikine prednice so bile že v davnih časih znane po svoji odpornosti in prilagodljivosti na težke gorske razmere in visoko cenjene prav zaradi kakovostnega mleka in mesa. Odlikovala jih je resnična skromnost, saj so bile zadovoljne prav z vsako pašo in so znale preživeti povsod. Marsikje celo gori, visoko v planinah, kjer so si znale poiskati redke sočne travice v samih peščenih meliščih. Tuje priseljenke so v taki paši popolnoma oslabele in ker so bile tudi težje in obilnejše, niso mogle prilesti vsako planino, kamor je lahko prišla naša domača Cika z največjo lahkoto. Zaradi svojih vrlin so na sejmih vedno dosegale visoke cene in ljudje so jih hodili kupovat od blizu in daleč. Ja, naša Cika je imela res veliko lastnosti dobre krave, ampak glede skromnosti ni bila prav tipičen primerek svoje vrste. Bila je samovšečna in vase zagledana, da bi ji težko našli podobno. Ko je mulila sočno travico na neskončnih zelenih pašnikih ob jezerskem obrežju, je večino časa posvetila svojemu nenehnemu lepotičenju. Ob drevesnih deblih si je drgnila kožo na bokih, da je bila gladka in svetleča. Obrušeni rogovi so si ji bleščali v pripekajočem soncu. S hrapavim jezikom si je česala rdečkasto dlako in z opletajočim repom skrbno odganjala neprijetne vonjave. Ogledovala se je v čisti jezerski gladini, obračala glavico levo in desno in se zadovoljno oglašala. Mu, mu, najlepša sem tu, prav v celem Bohinju, mu. Neizmerna lepota okolice, ki jo je obdajala, jo je vedno bolj prevzemala. Občudovala je visoke gore, čistino jezerske gladine
in pisan cvetlični cvet, ki je krasil neskončne travnike. Mu, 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 nimam miru, mu, je neutolažljivo mukala. Lepša sem od vseh svojih vrstnic, ampak le kako naj postanem še lepša od travniških cvetic. In dnevi so tekli. Zaradi svojega pretiranega ponosa in samovšečnosti je Cika začela zanemarjati svoje prijatelje in se ni več družila z njimi. Bikci so se kar bali, da bi ji prekrižali pot, saj je vsakega takoj prepudila in odslovila že oddaleč. Mu, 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 kar pojdite raje domov. Se boste pa že morali malo potruditi, če boste želeli dvoriti lepotici in jo osvojiti. Mu, se jim je rogala. Nekega dne se je v goveji čredi v delčku sekunde razširila grozljiva novica. Orjaški medved s Pokluške planote je na bližnji planini napadel in raztrgal nekaj ovac. Le kaj nam je storiti, če po noči prilomasti na naše pašnike, je prestrašeno završalo iz kravjih gobčkov. Pastir se bo zaprl za kamnite zidove in nas pustil v nemilosti tej strahotni zverini, je potarnala starejša prisiljenka. Držati se bomo morali skupaj, je preudarno zamukal stari junec. Saj veste, v slogi je moč. Ne smemo se razkropiti, drugače nam ni rešitve. Zverina vedno napade najšibkejše in osamljene. Le skupaj lahko naredimo neprebojen obroč iz uperjenih rogov in se družno upremo medvedovim ostrim krempljem. Cika je večino časa poležavala ob jezerski obali, tako da je svojo podobo lahko vsak trenutek ponosno občudovala v jezerskem odsevu. Prežvekovala je sočno zeleno travico in največkrat le oddaleč opazovala, kaj se je dogajalo z ostalo čredo. Bilo je res čudno, ko je sedaj živina pričela prestrašeno mukati in se zbirati v gručah. Mu, le kaj je te dolgočasne že tako prestrašilo, se je začudeno spraševala, saj daleč naokoli ne diši po nobeni nevarnosti. Cika je namreč po svojih starših podedovala izjemno razvit vonj in je lahko zaznavala različne vonjave celo na razdalji do 10 kilometrov, kar ji je vedno pomagalo najti svežo travo, vodo in zaznati tudi morebitne nevarnosti. Bah, verjetno se prerivajo zaostanki svoje borne paše. Vidi se, da so iz drugih krajev in da se v teh prostranih divjinah nič ne znajdejo. Mu, je samozavestno zamukala ter se počasi odpravila k večernemu počitku. Spustila se je črna tema in ob jezeru je zavladala neprebojna tišina. Ciko je kmalu premagal globok spanec. Sanjala je, kako se je za okrašenimi cvetličnimi venci okinčana na čelu ogromne kravje črede spuščala s planine. Zbrani vaščani so občudovali njeno nepopisno lepoto in se ji globoko klanjali ter ploskali v ritmu cinglanja zvoncev. Cika je najlepša kravica na celotnem kravjem praznovanju, je odmevalo od vse povprek. In Cikin gobček se je prešerno raztegnil v širok nasmeh. Mu, najlepša sem na kravjem balu, mu. Muzikantje so godli, prešerne pesmi so odmevale po dolini in vsi so veselo rajali ob radostnem kravjem mukanju. Zdajci pa so se sanje nenadoma razblinile in Ciko je predramil
nenavaden in trpek vonj. Veje so se pričele lomiti v bližnji goščavi in v luninem siju je opazila veliko grozečo senco, ki se je počasi premikala in bližala speči čredi. Mu, pazite, velik medved je tu, mu, ja, kar se je dalo glasno zamukala, a grozeča kosmata pošast se je že nevarno približevala presenečenim kravicam. Bežimo, je prestrašeno zastokal najstarejši bikec, nesojeni vodja črede. Krčevito stisnil rep med noge in pobegnil v dal, kar so ga nesli goveji parklji. Kakšen strahopetec, je Cika glasno zastokala. Vse manje pogumnih bikcev, tudi v Bohinju. Ob glasnem mukanju se je v nepopisni paniki čreda sunkovito razbežala in v trenutku razkropila na vse strani. Ob razpadajoči ogradi je kot vkopan obstal le majhen teliček, ki se od strahu ni mogel niti premakniti in se je tresel in drhtel ko šiba na vodi. Velikanski rjavi medved ga je hitro opazil in ob pogledu nanj tako grozovito zarjoval, da so mu sline kar zapršele iz gromozanskega gobca. Njam, končno sveža teletina, da se malo posladkam, njam. Teliček je prestrašeno zaprl oči in se nemočno zavedel, da mu ni pomoči. Tedaj pa se je ob glasnem topotanju približajočih se parkljev iz goščave zaslišal Cikin preteč glas. Mu, kosmatinec, poberi se domov. Medved se je nemudoma postavil na zadnje noge in ko mu je Cikin prišiljen in špičast rok v silnem navalu raztrgal debel kožuh na boku, je v nepopisni bolečini večkrat sunkovito zamahnil z debelimi šapami ter nemočno zakrilil okoli sebe in ob tem zadel tudi junaško Ciko. Ostri medvedovi kremplji so se globoko zarezali v njen hrbet in od silnega udarca je kar odletela v zrak in se potem nemočno zavalila po pobočju. Zdajci so iz vseh strani pričeli lajati psi, vaščani, oboroženi z vilami in s prižganimi baklami, so z glasnimi kriki pričeli plašiti medveda. In kosmatinec je hitro ocenil, da se v množici kaj kmalu lahko oglasi še kakšna puška in jo je, hudo ranjen, raje hitro pobrisal nazaj v goščavo. In brez pretiravanja, verjetno bo v bodoče dobro premislil, če se bo še kdaj podal v te kraje. Veselju ni bilo kraja. Čreda je bila rešena. No, pa smo tega nepridiprava le uspeli prepoditi, se je prvi oglasil, prav vodja črede, ki je v resnici prvi pobegnil na varno. Kar tiho bodi, brez Cike bi bili vsi izgubljeni, je glasno potarnala starejša priseljenka. Ja, in kje je sedaj Cika, naša rešiteljica? So v en glas zamukali skoraj vsi in se pričeli razgledovati okoli. Nižje na pobočju strmine se je zdajci zaslišalo polglasno smrkanje in ihtenje. Rešeni teliček je z jezičkom ranjeni Ciki brisal potne srage strepetajočega gobčka. V luninem siju so se na njenem hrbtu bleščale odprte rane, ki so jih prizadejali kosmatinčevi kremplji. Cika je le nemočno hropla. Pomagajte ji, prosim,
je jokaje zasmrkal teliček. Edina je bila, ki se je postavila zame in mi rešila življenje. Vsa čreda je utihnila ter s povešenimi glavami le nemočno obkrožila Ciko. Globoko v krajevih srcih so se zavedli, da so vsi poskušali sebično najprej rešiti zgolj sebe in da so na druge pozabili. Kaj šele, da bi se, tako kot so se dogovorili, zverini vsi družno postavili po robu. Tedaj se je med krave prerinil vaški živinozdravnik, poklical še nekaj vaščanov, ki so Ciko dobro osvetlili z gorečimi baklami, in izkušeni možak je po natančnem pregledu hitro ocenil medvedov napad. Cika ni v smrtni nevarnosti, je v veselje vseh poltiho zamrmral. Te rane bom hitro zakrpal. Še sreča, da ni kakšne globje poškodbe. In cela čreda je v pravem olajšanju veselo in glasno zamukala. Čas je hitro mineval in Cikine rane so se dobro celile. Globoke brazgotine so se sedaj raztezale preko celega hrbtišča in čisto zgubale nekdaj gladko in napeto rdeče rjavkasto kožo. Kadar se je Cika odslej ogledovala v jezerski gladini, je vedno otožno zamukala. Sedaj pa nisem več tako lepa kot nekoč. Nisem več najlepša v celem Bohinju. Je žalostno povesila svoje velike, rjave očke in poleg vedno potočila še kakšno solzico. Ampak v času, vse od medvedovega napada, se je v čredi zgodilo nekaj prav presenetljivega. Mali teliček je stalno tičal v Cikini senci. Neumorno je čeblal in ji pripovedoval vse vaške in kravje novosti, ter se za nameček z jezičkom večkrat tudi hvaležno podrgnil ob njen kravji gobček. Vsa čreda je hvaležno prinašala darove in jo gledala z iskrenim spoštovanjem. Ob vsaki priliki so govorili o njenem velikem junaštvu in za najmlajše v čredi celo spletli skoraj malo za lase privlečeno pripoved o slavni bohinjski Ciki, ki je nekoč rešila vso čredo in z mogočnimi rogovi skoraj pokončala največjega medveda vseh časov. Cika vsega tega ni bila vajena. Razmišljala je in razmišljala in priznati si je morala, da ji je pogovarjanje in druženje z vso čredo postajalo iz dneva v dan bolj zanimivo. Do medvedovega napada je bila prej ko ne zelo osamljena in sedaj je neizpodbitno spoznala, da še taka nepopisna lepota ne prinaša sreče, če nimaš iskrenih prijateljev in prave ljubezni okoli sebe. Še več, zavedla se je, da so krave zelo družabne in da rade preživljajo čas v skupinah. Med sabo si sčasoma celo ustvarijo močne vezi in pogosto izkazujejo prijateljstvo s tem, da se poližejo po gobčku in se celo malo podrgnejo ena ob drugo. Cika je sedaj spoznala res veliko zanimivih stvari. Prav neverjetno se zdi, je sedaj večkrat presenečeno zamukala. Ne boste verjeli, kravice imajo tudi izredno dober spomin in se lahko naučijo rešiti celo preproste naloge. Spoznala sem, da se med seboj sicer največkrat prepoznajo po vonju,
lahko pa si zapomnijo vsakršen obraz osebe ali živali, in to celo za daljše obdobje. Res neverjetno. Največje in najgloblje spoznanje pa jo je še posebej presunilo. Sedaj je razgotinjena koža na hrbtu prinesla več slave in spoštovanja, kot pa prej najbolj urejena in nališpana samovšečna podoba, za stvaritev katere je poleg prežvekovanja različnih rastlinic porabila skoraj večino svojega časa. Bohinjska cika je danes ena najbolj znanih kravic na svetu, in če jo boste povprašali po receptu za dosego svetovne slave, vam bo brez vsakršnega razmišljanja takoj odgovorila. Veste, prava lepota prihaja od znotraj. Pomembno je, da imaš dobro srce, da si pripravljen pomagati drugim in da ti ni vseeno za svet okoli sebe. Prava lepota ni le v zunanjosti, ampak v tem, kako tudi živiš svoje življenje. Sedaj sem znana po celemu svetu.